V prostorih hiše Sadeži družbe Murska Sobota so slavnostno otvorili večgeneracijski center Pomurja. Z raznolikimi podpornimi vsebinami in širokim naborom aktivnosti bo spodbujal socialno aktivacijo in prispeval k večji socialni vključenosti. Pri nas veliko delamo z ljudmi, veliko različnih vsebin, delavnic, predavanj, učenja, vse to bomo nudili še naprej. Širjenje socialne mreže, zaposlovalne možnosti bomo skušali povečevati ljudem. Na to temo, te tematike bomo pridali, blažili bomo morebitne težave z revščino, socialno izključenostjo, povečevali socialne mreže ljudi. Na naših dejavnostih so pa tudi ljudje tisti, ki lahko prispevajo k vsebinam, predlagajo, kaj delamo in tiste stvari potem skupaj z njimi izvajamo. Projekt je zastavljen regijsko, zato so tako izbirali tudi projektne partnerje. Po novem imamo partnerske organizacije in nove lokacije. Ljutomer, Mladinski svet Ljutomer sodeluje z nami, z društvom Mozaik v Šalovcih in drugje na Goričkem, pa zavod Vitica v Gornji Radgoni in okolici. Tako da bomo skušali pokriti celo Pomurje. V drugi polovici leta najbrž dobimo tudi kombi, tako da bomo lahko šli še več na teren z našimi prostovoljci, mentorji, pa tudi koga pripeljali na naše dogodke, ki nima prevoza, tako da bo potem tudi to, ljudem približano še bolj. Program poleg Murskosoboške podpirajo še občine Ljutomer, Gornja Radgona in Šalovci. Župan največje pomurske občine si od nove pridobitve obeta veliko. Danes pa še posebej, danes je en vesel dan zaradi tega, ker je, kot rečeno, bil predstavljen projekt, ki ga je hiša Sadeži družbe in Slovenska filantropija prijavila na Ministrstvo za delo v sodelovanje z mestno občino Murska Sobota in tudi z ostalimi partnerskimi organizacijami civilne družbe. To predvsem pomeni, da bo v tej hiši v naslednjih 5 letih vsekakor vreme brez zime, kajti tukaj je vedno pomlad in ljudje, ki sem prinašajo pomlad, so starejši, nekateri tudi žal izključeni iz družbe in tukaj najdejo pozitivno energijo, ki jo potem širijo tudi na vse ostale, ki ne morejo sem priti, ki so osamljeni, in seveda to je izjemen prostor, kjer se lahko ljudje marsikaj naučijo, kajti sem prihajajo tisti, ki znajo veliko, ki prinašajo sem svoje znanje, ki so ga in izkušnje seveda, ki so jih pridobili skozi življenje, in tukaj je ena sama velika ustvarjalnica. Ne samo ustvarjalni, večgeneracijski center Pomurja vidijo še tudi kot povezovalni člen. Poglejte, VGC v bistvu je en povezovalec vseh različnih programov z področja aktivnega preživljanja ne samo starosti, ampak tudi vseh ostalih oblik povezovanja teh ljudi, ki, kot sem že povedal prej, so na nek način izključeni iz družbe ali pa so ostali brez službe, so osamljeni, bolani in jim vlivajo pravzaprav veliko upanja v življenje. Pravzaprav to je tisto, kar je tudi naloga mestne občine. Tudi mi s podporo takšnim organizacijam želimo, da bi bili ljudje v našem mestu, v naši občini srečni in zadovoljni. Zadovoljni pa so prav tako projektni partnerji, ki jim bo omogočeno, da sodelujejo pri vsebinah projekta na različnih ravneh. Zavod Vitica je že v preteklem letu izvajal program medgeneracijskega središča TISA, kjer smo že uvedli najrazličnejše aktivnosti za vse 3 generacije, za starejše, mlajšo in srednjo generacijo, in nekako smo, potem ko smo se priključili k projektu večgeneracijskega centra in se skupaj z hišo Sadeži družbe prijavljali tudi na ta projekt, nekako skupaj z njimi sedaj vse te naše aktivnosti še nadgrajujemo, ker se bomo povezovali tako partnerji kot prijavitelj in skupaj iskali še nove možnosti različnih aktivnosti za vse 3 generacije. Začetek delovanja večgeneracijskega centra Pomurja je z obiskom počastila ministrica za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Anja Kopač Mrak. Ta je mnenja, da tovrstni centri predstavljajo vse tisto, kar mora biti gonilo prihodnjega razvoja socialne politike. Izzivov zaradi tega izvajalcem pri vsebinskem delu ne bo manjkalo. V projektu VGC Pomurja sem videl že veliko izziva, ko sem ga oddajal na razpis skupaj s partnerji. Gre za zahteven projekt, tudi z veliko administracije, veliko zahtevam je treba ugoditi. Za nas je bil to izziv. Imamo dobre temelje, program, ki ga izvajamo, je zelo kakovosten, zelo pester, nekaj malega bo potrebno dodati, kadrovsko smo se okrepili, tudi lokacije imamo, partnerske organizacije, tako da upam, da bo.
Recimo najbolj bi izpostavil delavnice učenja jezikov, učenja uporabe računalnike za starejše, ustvarjalne delavnice, potopisne, potem pa razne gobarske, kuharske, razne slikarske, poezijo, vse, kar pač nekdo zna, prostočasne dejavnosti lahko se pri nas delajo. V zadnjem času so pa v porastu pogovorne delavnice, kjer ljudje tudi sami aktivno sodelujejo, se pogovarjajo in se potolažijo, se poveselijo. Ko k nam pride katerakoli oseba, seveda jo najprej vljudno sprejmemo, jo poskušamo sprostiti in se potem predstavimo vse naše aktivnosti, ki jih izvajamo v okviru večgeneracijskega centra. Paleta aktivnosti je zelo široka in ljudje dejansko lahko na osnovi svojih interesov se potem odločajo, v katero od naših aktivnosti se bodo vključevali. Po drugi strani pa imamo tudi vsak dan 4 ure neformalnega druženja, kar pomeni, da lahko pride kdorkoli, kadarkoli se usede z našimi prostovoljci, zaposlenimi, se druži z drugimi, mlajšo, srednjo generacijo in svojimi vrstniki in se pogovarjamo. Naš zavod je odprt vse dni v tednu, obratovalni čas je od 7 do 15 ure, vsak dan od 11 pa do 15 ure pa je ta odprti prostor za neformalno druženje. Večina naših aktivnosti pa se odvija po 16 uri, vse tja do 20 ure. Lahko rečem, prej so se pogovarjali, da smo imeli že v januarju in februarju cirka čez 40 ur aktivnosti in da je bilo vključenih čez 200 udeležencev. Izvajalci si bodo v okviru novega projekta seveda želeli takšnega ali pa še večjega števila udeležencev povsod, kjer bodo delovali na terenu. Imeli smo na primer pred tednom dni delavnico v Dobrovniku, kjer je bilo preko 40 ljudi na gobarski delavnici. Izvajali smo že delavnice v Apačah, Ljutomeru, Sebeborcih, Moravskih Toplicah, Beltincih, Radencih. Mi že zdaj gremo na teren, samo do sedaj je bil problem, da smo imeli zelo omejen fond za pokrivanje stroškov prostovoljcev, mentorjev, tisti, ki smo šli na teren. V sklopu tega projekta bo tega tudi nekaj več, tako da bomo lahko šli tudi več na teren do ljudi, pa seveda določene, ko imamo kak dogodek, večje stvari, ljudi pripeljali v hišo. Večgeneracijski center Pomurja, ki je sofinanciran strani Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti ter iz Evropskega socialnega sklada, vas torej vabi, da ga obiščete.